Pozdravljeni v 91. oddaji podcasta BIM Pogovori. Z vami so Robert in Matjaž. Pozdravljen, Robi. Zdravo, Matjaž. Moram priznati, da sem se veselil tega najnega današnjega snemanja, predvsem po vtisu prejšnje oddaje, ko smo zdaj in Loze govorila o zgodovini Arhekeda. No, to pot nimava gosta, bo pa obdelala eno konferenco, ki je ravno kar se zaključila v Ljubljani. To je World Conference Forum 2019. Robi, ti si se udržil te konference in ideja za danes je predvsem, da pač malo pokomentirava oziroma pač predvsem ti pokomentiraš dogajanje na konferenci za vse tiste poslušalce, ki niso imeli priložnosti biti na konferenci. Kaj lahko za začetek poveš okoli tega? Najprej bi povedal nekaj, v bistvu, kar ni nujno povezano s tem dogodkom, ampak z najnim prejšnjim gostom. Na konferenci sem srečal enega najnega zvestka poslušalca, ki je bil tudi najn gost, pa ga zdaj ne bom imenoval, se bo sam vedel kdo. In mi je rekel, da je bil ful presenečen nad prejšnjo oddajo, kar pomeni, da je itak sproti spremlja, za kar je pohvaljen. Da je bil ful presenečen, da je bila ful dobra oddaja, da je imel David res ogromno zgodbic v rokavu, tako da morava očitno res narediti drugi del tega pogovora, ker jaz bi tudi lahko poslušal Davida še kakšno oddajo ali pa dve, da nam še pove kakva zanimivost. Tako da se je konferenca za mene že na ta način dobro začela, ker so me ljudje zaradi BIM pogovorov postavljali. No, drug dogodek, kar je bil pa ta, da je tudi eden najnih zvestih poslušalcev, ki ga tudi ne bom imenoval, pa ga pozdravljam, me ustavil in je rekel, da je v bistvu na VCF zaradi tega, ker smo mi do VCF predstavili v podcastu. Odlično. Tako, mogoče bi mogla mi, da komu odvišemo to povedati, pa kako sponzorstvo bi, pa kaj tako. Kakšen promocijska sredstva, ki so šle drugače v marketing VCF, ne? Da jih recimo obrnajo proti BIM pogovorom. Tako, kaj tako. No, v bistvu malo se heco, ali pa tudi ne, kaj pa veste. Ampak no, bil sem res veselno, ker to je eden izmed poglavitnih namenov ali pa poglavitna motivacija za najno ustvarjanje tega podcasta. Se pravi, širjenje informacij, ozaveščanje, pač vse to. No. In to je res dober primer tega, da se splača vztrajati. No, tako. Zelo lepo slišati v bistvu te zadeve, nisem vedel, nisi prej nič povedal. Tako da ja, v bistvu očitno si delimo neko tako mnenje, da je bila prejšnja oddaja res, se pravim, da sem bil kar tako poln energije, no, po tisti oddaji. Tako da David, še enkrat, če boš to slučajno poslušal, res najlepša hvala še enkrat. Tako da očitno bo res treba narediti še drugi del pa tretji del okoli tega. Ali pa tudi mogoče razmisliti, da kakšne takšne zgodbice iz zgodovine povlečeva na plano in recimo kakšno predebatiramo okoli tega. Ja, mislim, tudi ko so potem govorili o tem, so bili vsi presenečeni, več je bilo takih, no, kaj vse se je počel v Sloveniji, pa že prej v Jugoslaviji, koliko smo bili napredni, pa da se nič o tem ne ve. No. Tako da, še enkrat, če ne bi bilo podcasta, jaz tega ne bi vedel, pa verjetno marsikdo od najnih poslušalcev tudi ne. No. Res je, no, ampak deva je nazaj, da bo tole spet ena urna oddaja. Nazaj na World Construction Forumu. Kar se tiče World Construction Foruma, spravi te naše konference, mislim naše konference, kateri so organizatorji, bila tudi Fakulteta za gradbeništvo in geodezijo. To je bil bolj kot ne dvodnevni dogodek, program je potekel dva dneva, začel se je v torek 9. aprila, končal se je v sredo 10. aprila. Zdaj tako, jaz ne bi šel čez cel program, vsak dan so potekali tri sporedne sekcije, ki se jih takrat nisi mogel fizično udeležiti. Moram reči, da me je obisk kar malo presenetil, ker je bilo res dosto obiskovalcev. Teme so bile pa zelo pisane. No. Zdaj, če se strinjaš, jaz bi mogoče samo opozoril na tiste predavanje, na kateri sem bil, pa ko so mi ostala v spominu,
da mogoče povem, kaj sem odnesel, pa to. Absolutno, ampak še eno vprašanje za začetek, v bistvu zdaj na spletni strani, pa ti si meni tudi en link poslal, je v bistvu zdaj live from forum, ne? Bil v bistvu nek prenos v živo tudi. A je tam ti bilo mišljeno samo, da si ta plenarni del začetka konference prenaša, ali je v bistvu možno videti tudi ostale sekcije, predavanje z ostalih sekcij? Odlično vprašanje, Matevž, kot bi se zmenila, pa se nisva, ne? Ker jaz bi najbrž to pozabil. Ne, imaš prav, bil je živi prenos, ampak bil je živi prenos samo ob tega plenarnega zasedanja. Bodo pa vsa predavanja, posnetki vseh predavanj, vseh, kaj so keynote speechi? Kako se to reče? Keynote speech. Ja, se pravi, prenosi vseh teh govorov in vseh predstavitev bodo na voljo na spletni strani, ki je www.wcf2019.org. Ampak ne takoj, zato ker to morajo obdelati in opremiti z napisi in ne vem kaj vse. In pravijo, da bo teh 6 prvih plenarnih predavanj bo na voljo v roku enega tedna. Vsa ostala predavanja bodo pa na voljo po 22. aprilu. Jaz svetujem, vsaj za neki predavanj se apsolutno splača pogledati. No, ne nujno točno teh, na katerih sem jaz bil, ker sem tudi bil nekaj odsoten zaradi predavanj in ostalih stvari, pa mogoče sem tudi, da je kako sekcijo nesrečno izbral, tako da tudi jaz imam namen pogledati ne par teh predavanj. Nažalost je pa tako, če bo kdo primeril program, pa potem z videi, marsikateri video bo manjkal, to pa zaradi tega, ker so predavatelji bodi si izboleli ali pa se niso prikazali. Tako da neki, nažalost, neki teh odpovedi je bilo, ampak vse ene pare pa res vrednih ogleda. No. Začel se je z temi uvodnimi nagovori pa tako naprej, no, in prvo eno tako predavanje, ki bi se ga splačal, omeniti je bilo predavanje profesor Pfeifferja, to pa zaradi tega, ker sem se spet spomnil na svoje študentska leta, ker profesor Pfeiffer še vedno predava enako dobro in kvalitetno in zanimivo. Govoril je pa o ključnih elementih potresne, pa ne vem, je to odpornost ali ne vem, resilience. Ja. Ne vem, kako se to prevede. Se tudi profesor Pfeiffer je rekel, da ne ve točen, kako se to prevede. Ampak ne, je kar odpornost, res. Verjetno je odpornost, verjetno ni najbolj primerna, ampak je z druge prevoda, ne vem. No. V glavnem opozarjal je na to, da je kar dosti stavb tudi v Ljubljani, ki niso potresno odporne in ki se bodo najverjetneje ob prvem močnejšem potresu porušile. In tudi na težave pri obnovi, ki iz tega izhajajo in vse te stvari, tako da zelo zanimivo predavanje. Največ je pa in smeha in muzanja je pa bilo ob njegovi sliki in opaski, ker ne vem, tisto zgodbo verjetno že poznaš, da je obnavljal svojo hišo v centru Ljubljane. Ja. In da je potem imel nek intervju kmalo potem z novinarko, in je povedal, pač da je obnavljal in da so njegovi prijatelji, ko so to slišali, so začeli se hecati, da bo zelo pa sigurno potres, ker Pfeiffer hišo obnavlja. No, in to je bil potem naslov članka v dnevnem časopisu, enem večjih dnevnih časopisov v Sloveniji. Mislim, da je bilo točno tako. To pa nisem vedel, v bistvu. Ja, prav tak je. Potres bo Pfeiffer hišo obnavlja. Prav tak naslov je bil, ker sem ga šel potem poiskati. Dobro, ja. Ja, to je dobro. To se spomnim te zgodbe že odprej, ampak sem vmes malo pozabil in mi še zmeri smešano. Pa so bila neka predavanja, bilo neki, kaj je bilo, Tomb of Christ, nekje v Jeruzalemu so nekaj obnavljali, ampak je bilo zelo tako predavanje. Tista, veš, za ful preveč teksta, pa ful preveč podrobnosti za pol ure, no. Ja, mislim, se je to bil ena taka opaska z moje strani bi bila, v bistvu, jaz sem šel tist malo pogledati ta planarni del, v bistvu tiste 2 ure pa pol, kaj je bilo, no. In so kakšni slajdi so bili pa res takšni, ne, da so te kar male. Ja, ampak zanimivo, ne, profesor Pfeiffer imel pa slajde po mojem točno po tistih pravilih za zanimivo predavanje, mislim, samo 6 točk, slike, res dobro, no.
No, potem je bila ena gostja z Kitajske, profesorica z Kitajske, ki se ne bo niti trudil izgovarjati imena. Vem, da je imela napisan, mislim, da ni ime Jingxiu Yan, ampak je imela pa Jenny napisan, tako da profesorica Jenny Yan. No, ki je pa razlagala, kaj so gradili pa delali na področju tunelov na Kitajskem in to je pa, to pa... Te razdalje, to je pa noro. Ne? Mislim, pa smo se pogovarjali tudi z drugimi udeleženci na konferenci, smo mi prav videli, ali ne, ali kaj, ampak ona je govorila o 1000 km dolgem tunelu. Jaz to še zmeri ne vem, ali je res, ali ne, ali... Ta bilo pa res malo hudo, ne? Ja, no, ampak oni so v zadnjih 10 letih zgradili tok tunelo. Eden je komentiral, da če bi tiste kilometre pretvorili v metre, bi bilo še zmeri za velikostni razred več, kot je za Slovenijo primerno. No, mislim, dobro, ja, lej. To, absolutno, ne, ampak to može skoraj Kitajsko s celo Evropo primerjati, pa ne. Pa s ostalim svetom skoraj, ne. To je res, no, pa vsem impresivne številke, no. No, zadnje to... Vse ne vem, jaz bom zdaj tem govoril plenarno predavanje, zdaj pa ne vem. No, je bil pa en gospod Mark Coleman iz Velike Britanije, ki je pogovoril o projektu Crossrail. In ta projekt Crossrail je pa en projekt, kjer gradijo neko železniško progo pod Londonom. Ne vem, vse verjetno si bil zadnje čase, ki je v Londonu. Oni imajo to, ta tube, pa je pa še ne par teh firm, ki vlake upravljajo. No, in to je neka privatna inicijativa, mislim, zdaj ne vem te številke, bo malo iz glave rekam, ampak tako, ker ne vem, 10 milijard, nekaj taga, je ta projekt vreden in gradijo železniško progo, ki bo povezala eno letališče, mislim, da je Gatwick, z centrom ali nekaj taga in se navezuje na obstoječo železniško mrežo in ne vem kaj saj, to je bil pa res impresivn projekt. No, in to je bilo v benem edino to plenarno predavanje v prvem delu, ki je omenjali bime, ampak jih je pa zelo omenjali bime, ne? Oni so vse delali v bimih. Ne? Zdaj pa, kar je bilo tist najbolj ključno, kar sem se zapomnil. On je rekel na konč čistko, je rekel, za nas je bim CDE. In vse informacije v njem. Se pravi, oni dojemajo BIM kot tisto skupno podatkovno okolje, v katerem imajo zbrane vse informacije. In to je bilo tak prvič, da nekdo to, da sem jaz slišal, no, da nekdo to tak ne, v toliko velikem projektu to javno rekel. Ne. Kot drugo pa so še zmeri, pač oni so še zmeri omejeni na to, da so rekli, da je treba na začetku projekta predpisati točne verzije, pa oblike datotek, ki se bojo prenašala. Ne? In to je pa spet tako, da ti predpišeš, da se bo delalo v ARCHICAD 2018.12.486, ne? Pa da se ta projekt dela 10 let, to je malo tako. No? Ja, ampak lej, se, v bistvu mi po moje tukaj le čist preveč tako akademsko razumemo ta BIM, ne? V tem smislu, da ja, pa izmenjava podatkov, pa IFC, pa ne vem kaj še vse. Lej, takrat, ki je treba najbolj resno nekaj narediti, enostavno predpišeš verzijo, vse zato je pa tako, ne? Kot recimo, zakaj še zmer toliko uporabnikov Internet Explorere, naprimer. Pa zato je, ker imaš toliko in toliko procentov vseh, ki so na Windowsih, ki so v službah v bistvu pač predpišejo, kaj se bo uporabljeno in to je to. Konc debate. No, sem tist, ki predpiše Internet Explorer v letu 2019, ko je Microsoft sam svetoval, da ga nehajo uporabljati. Ne. Ja, to je druga zgodba. No, to je druga lahka zgodba. To se lahko prevede tudi na BIM. No. To je sicer res, ne, ampak a veš, to je nekaj, kar zraven pride. Ne, in, a veš, ti, če moš pa ti, ne vem, 100 tisoč računalnikov obvladvati, ne, po celem svetu, pa mora biti to usklajen, zaradi tega, ker imaš pač neke rešitve narejene, ki pač preverjena dela tam, ne. Je pa pač vprašanje, veš, če lahko presedlaš nekam drugam. Tle, pri BIM-u je pa ne baš isto, ne. Če točno veš, kaj dela,
tem pač se nočeš še s tem na eni točki ukvarjati, oziroma nikoli ne moreš zaupati, da je to res tist, kar si doma. Ne? Ja, to je res. Tako da, mislim, vse kot rečeno, v bistvu imaš zmer ta dva pogleda nekako, ampak po moje bo treba kar resno spremeniti tole razmišljanje okoli tega. No? Verjetno. Ne, je pa zanimiv tisti, prosti, ki sem te prekinal, ampak to, ta CDE, pa, da to razumeš kot BIM, ne, je pa lahko spet čist druga zgodba. Ne? Mislim, čist drug moment, v bistvu, kjer se veš, kako smo rekli, včasih tisti CDE so tisti glorified FTP, ne? Ali pa ne vem, karkoli podobnega. Tako da ja, zanimivo. Ja, veš, kaj sem se tudi zelo spomnil, ne? A veš tisto, ko sem jaz vedno govoril ta viewpoint for projects, pa to, da to vse lepo in prav, ampak da mene zanima, kako na koncu to predajo podatke naprej, ne? A se spomniš? Ja. No, in on je točno to omenil, ne? On je kazal neke tabele, kaj je kdo uporabil za CDE, pa koliko mora naprej predati. Ja, pa mogoče sem pozabil omeniti, da je bil predstavnik v bistvu investitorja, ne? No, in je rekel, da so naredili ful veliko napako, da so rekli, da bojo predali podatke. Ne? Da oni bi se mogli pogodbeno zavezati, da bojo predali cel CDE. In to je točno tista fora, ko jaz vedno govorim, ja, ok, imaš neka ful dobra orodja, ampak ta orodja, recimo, zdaj pri nas je ful popularna ta Viewpoint for Projects, ki pa je oh in sploh in res super. Ne? Ampak vedno, ko sem jaz vprašal, vrejo, kaj pa s temi podatki po projektu, ne? Ni pa noben znal povedati. Zato, ker če ti hočeš imeti še vedno ta CDE, moraš še vedno plačevati zanj. In to niso majhni stroški. In da to predaš naprej, moraš v bistvu predati CDE naprej, če hočeš vse njegove funkcionalnosti uporabljati, ker drugače se ne morejo. Ne? Če noč drugo, jaz vedno rečem, vrženik se sigurno ne more prenesti. To sem skoraj pripričan. V kakšnem smislu? Če imaš ti verzije podatkov, ne? In potem to želiš v nek drug CDE prestaviti. Ja, kapiram, ja. Ja, ni šans, ja. Ni šans, ne? No, mislim, verjetno ni, ne. Lahko dobiš ta zadnjo verzijo, pa tam spet štartaš naprej, ne. Tako nekako, ne. Ali pa če se zelo, zelo najbolj matraš, da izvoziš vsako verzijo, ki si vmes naredil, pa v bistvu pol to začneš uvažati nazaj noter v nek nov. Ker jasno, najbrž delo, ki ni ravno nekaj, kar bi človek pred počel. Ne? Res je. No, v glavnem, en kup težav je. No. No, in kar je rekla, je rekel, da za naslednji projekt, ker zdaj bo je delajo nek Crossrail 2, ker to gre v bistvu vzhod, zahod, zdaj bo šel po sever, jug. Da se delujejo pri pripravi projekta in da so že se obvezali, da bojo predali cel CDE. Zato, ker je to bistveno manj težav, pa bistveno več dobijo. No, no to se bo, te težave se bojo pokazale, ne? Ko bojo te projekti vsi nekak takšno urodje uporabljali. Ne? Kaj se bo dejansko s tem zgodil na koncu? No, to, no, in s tem so se potem zaključila ta plenarna predavanja, potem je šlo pa naprej v tri sekcije. Mimo grede, vmes je bilo kosilo in mora reči, da je bilo odlično. Tako da ti moram povedati, da je bila to... Kaj še mi še povej, koliko ste imeli zamude? No, to je pa druga stvar, kaj sem ne hvala povedati. Nič. O, odlično. Ja, odlično, res. Super je bilo, ampak dobro, moramo tudi biti pošteni. No. No, ta prvi del je nasploh je bil ful krajši. Mislim, da smo končali na 20 minut prej, kar je zelo redko. Ampak tudi nasploh so bile sekcije, vse so bile... časovno zelo v redu, je pa treba priznati, da mogoče gledati zaradi tega, ker je kdo manjko. Ja. Ampak ok, vse, nimamo kaj reči. Tako, no. No, in potem sem jaz šel na eno temo, ki se reka Digital Engineered Built Environment, ker me pa zanimalo. No. To je bila najbolj bimovska sekcija v tem prvem dnevu. In tudi, kar je bilo... najbolj obiskana je bila. Bila je največji dvorani, dejansko je bila dvorana polna. Ne? Res, polno. Ljudje so prihajali, pa niso imeli kje sedeti. Zdaj, tukaj bi se omenil, bila je ena gostja iz Velike Britanije, Sakti Selvakumaran, ki je govorila o tem, koliko v bistvu lahko opazuješ gibanje mostov s sateliti.
In to tako res neke nore natančnosti kazala, pa to podobitev tehnologije sploh ni tako težko. No. Gre pa bolj za to, da bi ugotovili, če, mislim, ugotavljali, če se da vnaprej napovedati, da bo kateri od mostov odpovedal. Ne? In so potem ugotavljali za nazaj, za ene mostove, ki so se delno porušili, če bi lahko prej napovedali, in so ugotovili, da bi lahko, da bi v bistvu 14 dni prej se pokazali, da se bo nekaj zgodilo. Tako da, zelo zanimivo predavanje, res super predavanje. Je pa tale gospa, gospodična, kakorkoli se mi zdi, da je še precej mlada, no, je že na precej delovnih mestih delala, pa tako, v redu, mislim, pa tudi predavati zna, pa tako, no, super. No, pa bi še omenil, da so bili še iz DRI-ja, eni gostje pa so kazali neke sisteme za upravljanje mostov, ki so jih razvijali za upravljanje slovenskih mostov, tudi zelo zanimivo, ampak ne vem, meni se zdi, da ni bilo ne vem koliko podrobnosti prikazanih v tem sistemu ali pa v teh mostovih, ampak ker poznam Mateja Kušera, ki je to predstavljal, ga moram enkrat pocukati za rokav, da mi še malo bolj razloži. No. To, no, potem bi naprej pa bil še en keynote speech v tem delu in to je imel pa profesor Miguel Azenja, ki ga tudi ti poznaš iz tega Bima Plusa, ki je pogovarjal o BIM-u pa o life cyclu, o BIM life cyclu za stavbe pa tudi neke mostove pa to omenil. Zelo zanimivo pa zelo, zelo dobro predava. Tudi to, kar počnejo, predvsem impresivno, imajo pa potem tudi razlago nekaj o BIM-u izobraževanju, pa imajo zelo podobne sestavne, kot jaz poskušam po teh svojih predmetih zastaviti. Tako da tako, no. Zelo zanimivo, nisem pa nečkaj tako res ful novega zvedel. Potem bil pa še najin kolega Istok Zabreznik, ki je predstavljal to železniško progo med Mariborom in Šentiljem. Je tudi zelo lepo pokazal, tisti videi so vedno impresivni, zdaj sem jih že videl na parkat, ampak še zmeri so mi všeč. No. In je tudi govoril o tem, o problemih s CD-ji, pa te problem podatke noter dobiti, pa da so v bistvu ljudje problem. Vsi so govorili o tem, da so ljudje problemno. V kakšnem smislu? Tako, lahko imaš zelo dober sistem, zelo dober ta BIM execution plan pa vse, ampak če ne bojo ljudje po njem delali, pač nima smisla, ne? Tako zmeri. Veš, to je isto kot naming convention pa vse, pač treba se uskladiti pa potem to upoštevati. Ne? To je res, ampak v bistvu je nekako pripričan, da z uporabo CD-ja te samo to orodje oziroma okolje CD-ja prisili v upoštevanje teh pravil. Sej prisili, ko prisili že, sam pa se pa mudi, dobiš pa na mail, ne? Sej veš. To je pa stvar v bistvu samo... Koliko si strikten. Koliko si strikten, ne? V bistvu, koliko znaš ignorirati te stvari pa. Točno to, ne. Tako da to, no. No, pa je bil pa en odmor, pa jaz nisem šel na to sekcijo, ker sem se zaklepetal, pa nisem več prišel v dvorano. Robi. Tako da sem šel potem na eno drugo sekcijo, ki je govorila pa o kulturni dediščini, ker je bilo ene par zanimivih predavanj napovedanih, kako nadzorujo, kaj je monitoring, kako izvajo monitoring te dediščine, pa na kak način se lotevajo, pa neke platforme delajo za to. Ampak je tudi tu je kar nekaj je manjkalno. Je pa zanimivo, da se s kulturno dediščino ful dela, zelo malje bima za kulturno dediščino, zato ker se si predstavljaš, v bistvu, če imaš neko zelo staro stavbo, to ni nič ravnega, pa nič to zelo težko kremabiliraš. Ampak bi bilo pa, ravno zaradi tega je bilo pa zanimivo, ker vsi imajo pa neke point cloude pa vse, ne? In bi bilo zelo zanimivo, da bi poskušal na podlagi tega, ker v takem primeru bilo pa res vse, ne? Veš, če so stene različno debele pa vse, ker je verjetno to zelo dober približek realni situaciji, tako da. Tako, no, zelo, zelo zanimiv. Imela sta profesor Bosilko pa Gašper Mrak iz naše fakultete tudi sta imela prezentacije o tem. Tako da, tako, no, kaj druga se v bistvu niti ne spomnil. Vem, da je neko cerkev Vladko Bosilko predstavljal, kjer izvajajo monitoring in kako se predstavljajo, kako se pogreza pa dviga tista cerkev pa tako, no.
Super. To je pa zaključil ta prvi dan, ki je bil v bistvu samo popodanski program, nekaj prej je bil otvoritev. Zdaj, v naslednji dan, v sredo, sem pa jaz bil večinoma oziroma ekskluzivno na sekcijah, ki so govorile oziroma imele veze z gradbeničem 4.0. To, kar so tudi že imela gosta Žigo Turka, s katerim so tudi imela en prispevek tu na konferenci. No, ampak otvoril je pa to sekcijo najin stari znanec, profesor Reimer Scherer iz Dresdna, ki sem ga tudi zdaj po par letih srečal, ki je predstavljal, kako pridemo iz industrije 4.0 na gradbeništvo 4.0. Tako da, ne vem, to predavanje se zelo lepo navezval na predstavitev, ki jo je imel potem Žiga Turk, profesor Turk v najinem imenu, no, ki se bi pa pogledi na industrijo 4.0 stališča gradbeništva in se res zelo, zelo dobro sta se povezovali. Ne. To je zdaj tukaj ne bi kaj več besed zgubilo, zato ker v bistvu poslušalce, ki jih to zanima, lahko poslušajo zadnjo vdajo, ki so imela z profesor Turkom, se ne vem, kira je. Bomo to polinkali noter v zapiske. Na pamet tudi ne vem jaz. Mislim, da je bilo tam okrog 85. Ja, 85. A si zadeval kaj? Zadeval sem. Bravo, Robi. Ja, tako da je vdaja 85, pa mogoče tam poslušte. Jaz mislim, da je to zaslišati. No, vse, ki vas kakorkoli zanima digitalizacijo v gradbeništvu, je to za poslušati. No. Potem pa ne vem. Ne vem več. Pa si pa kaj naokoli prišel po moje. Potem, ja, točno, potem sem jaz imel opravke na fakulteti, zato se pa ne spomnim več naprej in sem se potem vrnil nazaj na konferenco za popodanski del še, no. Tam je pa tudi, v bistvu jaz sem ostal na tej gradnišu 4.0, na tej sekciji in kar sem si zapomnil, no. Ene stvari mi niso toliko zanimale, priznam, ampak bi bil pa ena zanimiva predstavitev enega projekta na Poljskem, pa sploh ne bom poskušal, pa bom poskušal to zgoditi, da se mi najbolj smete, no. En gospod Stadničenko, no, se mi kažel. To dobro tega je. Ja, ki je predstavljal en ogromen poljski projekt, neko železniško progo, zdaj pa če sem zdaj prav zapomnil, tudi neka taka nora cena, neka nor budžet za ta projekt. Ampak kar je bilo zanimivo pa to, ne, tudi besede ni bilo v BIM-u, ne. In on je rekel, bude kar naprej povedal, oni BIM upravljajo samo za količine. Aha. Nič drugo od BIM-a, ampak to je tako prek, mislim, da je milijarda evrov, ki je tak, ne. Mislim. Ja. Lej, spet je en tak bolj pragmatičen pristop k temu, ne. Ja, tako, no, kapa vem, no. To je res maker sezulno, v bistvu, neč. Ampak pa jaz pa nisem, najprej sem imel en kup vprašanj, pa sem pa mislim, ma ne splača se, ko res prezvezano. No, pa je bil še pa en, zadnji mi je prišel pa še en gost iz Irske, ki je pa govoril o standardizaciji pri popisu del v gradbeništvu, to, kar je tudi zelo aktualno za Slovenijo. In potem je en slovenski gost konference ga je vprašal, kako standardizacijo se to predstavlja, ker oni so v bistvu uvedli neko metodologijo zdaj pa za te popise pripravljati, ampak se, mislim, ga je vprašal, a to mislite, da je to standardizirano na nivoju države, na nivoju projekta, ne? Pa je bil odgovor zelo tako odprt, no, ampak kakor smo pa dojeli tako, da oni bo to na nivoju projekta, da sicer je neka standardizacija, ampak lahko potem neke pod sezname uvažaš z nekimi drugimi pravili, pa v glavnem tako ono zelo odprto, pa zelo pragmatično so se tega lotili, ne. Ampak bi pa bilo to treba malo prenesti tudi v slovenski prostor, no, tako gre, tako smo se tudi malo pol pogovarjali po konferenci pa po teh predavanjih, ampak očitno, ne vem, ne da ni interesa, interes je že, ampak nihče naj bi rad to začel, tako da mogoče je to izziv za nas, no. No, pa je pa če čist zadnjo, katerega se spomnim, pa sem pa v bistvu jaz zaključil s konferenco, ker se je tudi konferenca že bolj zaključovala, je pa to, da
da so predstavljali neki evropski projekt Maja, kjer delajo neke poceni sisteme za monitoring, pa premike plazišč. In to je tudi slovensko, mislim, da geološki inštitut vključen in bo je to na tisto avtocesto razdrto Vipava, veš, dalj, ko se v bistvu cel hrib dol pomika. Vse, zanimivo je, da tu so predstavljali, kako se cel hrib dol premika, ko sem bil po Portorožu, so pa predstavljali, kako to ravnajo. Ne, da, v bistvu, da so v bistvu cel viadukt so zravnali na ležiščih za 10 cm nazaj gor. Dobro. No, moraš iti na več dogodkov, da pa si da dobiš celo sliko. Ja. Ja. Zdaj, bilo je tudi ena par razstavljalcev. Jaz sem v bistvu prvič malo bolj podrobno si ogledal stvari, ki jih ponuja SL King podjetje. A to poznaš? Ne, sploh ne vem. Ja, no, to je eno podjetje tu slovensko iz Ljubljane, ki imajo pa res dobro narejene. Imajo neke vtičnike za AutoCAD pa to. In lahko kar te prostorske podatke zajemaš direktno noter v AutoCAD, brez da bi kakršnekoli datoteke uvažal, sam pač upišeš, kar želiš, pa kar noter dobiš, pa že prav se geolociran. Aha, okej. Okay. Res, ja, to res dobro. Čak, kje sem to videl? Ko so imeli tisti Čehi nekaj v tem smislu tudi? Ja, no, ampak to je za Slovenijo in ti ima res vse, kar je prosto dostopno. Aha, okej. Okay. Pa tudi tako, ne vem, narišeš kar kanalizacijo, pa ti že vse prereze, pa to zriše. Mislim, nekaj v tem smislu, kar delajo tudi podjetje CGS, ne. Verjetno se njihove rešitve malo prekrivajo, ampak to je pa... Ampak to je prav za AutoCAD, ali... V bistvu vsem deluje, rekel so mi Civi 3D, AutoCAD, BricsCAD, povsod deluje, no. In res, mislim, je za preveriti, tako bom rekel, no. To, sama konferenca je bila kar lepo obiskana, meni je žal, no, da je kar na par predavatelj v zadnjem trenutku odpovedal, ampak v Celju, mislim v Celju, v Sloveniji so viroze v času konference kar precej posekale ali pa postošle po predavateljih, pa tudi naokrog, no. Tako da, ene par jih je odpadl, se pa veselim video, ker jaz nisem mogel iti na vse sekcije in se jih res veselim, da bom lahko si pogledal za nazaj. Tudi zgodil se mi je par, kada sem hotel iti, recimo, profesor Štirja pogledati, ko je govoril o tem uporabi satelitov pa to, no. Ampak sem ga zamudil, ne, ker je toliko jih manjkal, da pol se predstavil program in sem zamudil, no. Ali pa profesor Žagar je znotvati poslušati, ampak tako, pač zato se pa veselim, da je bilo posneto in da bom lahko za nazaj pogledal. Zdaj, če te še kaj zanima, povej, drugače pa jaz, to je vse, kar sem si zapolnil. Ne, super, lej, tako, zelo izčrpno poročilo si pripravil, jaz mislim, da nekaj več za dodati. Rekel si, hrana je bila v redu, zamude niste imeli, vse super, pa očitno, ne? Ja, mislim, v redu je bilo, no. Vore, da je bilo, mislim, zelo lepo organiziran, ni bilo nekih, včasih priješ na konferenco, pa se nič ne ve, ne. Je tak totalni kaos, ne, tukaj je bilo lepo zorganiziran, je potekal čisto lepo po urniku, tak da. Mislim, da je bilo vredno. Odlično. Nač, kaj, za zaključek lahko rečeva, da bo tele stvari, o katerih si ti govoril, polinkala, bo tudi nekak obvestila poslušalce, ki bojo video pripravljeni, zato da ne boste, lahko pa greste vsak dan pogledati na spletno stran. Točno, ali pa nama maile pišete vsak dan, da bo vas bomo obvestila. Ja, tako da, jaz mislim, da sva izkoristila čas, ki je bil namenjen temu podcastu za danes, tako da Robi, najlepše hvala še enkrat za poročila. Poslušalce pa jasno še zmer pozivajo, da pošljajo kakšno vprašanje, predloge na info@bimpogovori.si, pa jasno na spletno stran, kako lahko tudi zavijete, pa tam poklikate tele linke, ki jih bojo pripravila. Tako da to je vse za danes. Slišimo se spet čez 14 dni. Robi, adijo. Adijo.